če nimaš denarja, pa si vseeno želiš zelo dobro zaslužiti preko spleta, potem razmisli o strategiji airdrop. Airdrop pomeni, da prideš do brezplačnih kriptovalut, ki jih lahko dražje prodaš. Govorimo o zaslužku 5-kratnik, 10-kratnik, 50-kratnik ali celo 100-kratnik. Da bi ti uspelo, sem se ekskluzivno dogovoril in povezal z Luko Rogoškim iz Ljubljane, ki je s to strategijo naredil 100 tisoč evrov profita v zadnjih 12 mesecih. Torej 100 tisoč evrov iz brezplačnih kriptovalut.